Naši kmetiji v Tešanovce se že vrsto let ukvarjamo s poljedelstvom, naše pridelke in izdelke pa s ponosom ponudimo našim obiskovalcem pa strankam. Ponujamo tikvino pa sončnično olje, za kar smo dobili že dosti priznanj, imamo pa tudi praženo pa navadno tikvino seme. Vabili na našo kmetijo, ko vse to sprobate, ko jo toga kupite, pa tete videli, ko pomeni pravo domače. Zato prijite k nam v Moravce.